Reševanje starih dreves, 22. marec 2017. Rodovni vrtičkar, seveda. Tole je 100 let stara hruška in se že suši. In jo bomo probali rešiti, če ne drugega, da dobimo cepiče. To je došlan, zelo trdovraten, se prsesa, pobere vse sokoje in drevo se posuši. Zdaj bomo to odstranili, da rešimo. Ja, zelo, ja, okej. Ta je toliko močen, da si ga pač ne da očipanj s temi, da male lahko sklešam, ne. Takole, ta je že suha, ta je še strašnjega leta in post, to preč potegne vse. Srednjo velike požagamo. Ljubje probamo pustiti čim lepš, neč ga kaj dosti sekati. Te ta velike pa treba kar malo posekati. Zelo važen tlele, da je bršlan saj do časa, ne, da se ne zažre toliko noter v drevo, da unič skorjo drevesno. Pa to treba še malo skrtačiti, jeseni se to dela, ampak nič drobe, če zdaj, če je čas. Pa glino skupaj, malo humusa lahko tudi buče, ne mešamo. Pa premažemo kot maska za obraz. V bistvu tist, kar ženske ali moški danes tudi dajejo na obraz, seveda naj bo pa naravno. Takole, čim več dreves rešiti tega bršlana, in vseh teh zajedalcev in mešajev in maha se znebi dol zamazati, pa bojo še dale svoje sadeže. Kar veselo na delo. Čau, čau.